Živjo, sem Aljoša in smo na vaji Znan obraz ima svoj glas. Pri snemanju vdaje se držimo zelenih smernic, tako da bomo pogledati. Naša hiša je del projekta Albert, kar nas zavezuje, da se držimo zelenih smernic, zapisujemo vse odpadke, ki jih ločujemo po sektorjih in na koncu to vnesemo v program Albert. Kar nam bo pa na koncu tudi povedal, kakšen oglični odtis smo pustili na zemljo z določenim projektom. Zdravo, jaz sem Niko in sem operater luči na oddaji Znan obraz ima svoj glas. V naši produkciji se trudimo približati zeleni produkciji. Iz mojega vidika je to še posebej zanimivo zaradi tega, ker vemo, da so včasih bile luči z velikimi žarnicami, z močnimi žarnicami, se pravi, so žarnice bile, ne vem, 2, 3, 5 kW. Zdaj pa vso to tehnologijo nadomestuje LED tehnologija in v našem studiu se lahko pohvalimo z nekje med 40% in 50% LED tehnologije. Tudi mi rekviziteri poskušamo čim več stvari, ki jih izdelujemo za oddajo, reciklirati. Recimo tole skalo, ki vidite tle, imamo ta teden za kekca, drug teden pa lahko to že neka ledena gmota ali pa nekaj podobnega. Pri naših rekvizitih, če se le da, uporabljamo naravne materiale, recimo ta mah je dejansko iz gozda, in pa barve, ki uporabljamo, seveda na vodni osnovi. Tudi v našem sektorju kostumografije se letos pač držimo načela zelene produkcije, Green Production. Probamo reciklirati čim več starih stvari, se pravi z fundusa jemljemo stare obleke in jih predelujemo za letošnje tekmovalce, da prvič prišparamo, drugič pa onesnažujemo čim manj. Poleg tega tudi ločujemo odpadke in se držimo vseh načel ekoprodukcije.